najboljši turnir v Sloveniji. Dolg časa ni bilo takega turnira, kot je bilo danes. Toliko močnih ekip, cela Slovenija, cela smetana, malega nogometa je bila tukaj. Bilo je 1000 ljudi, kot ste videli sami, se pravi vse, kar je treba, vrhunska polfinala, vrhunsko finale. Gledalci so lahko uživali in hvala še enkrat vsem, ki so prišli.